Tole je dopoldne na Golici in jaz sem v tem trenutku ushičena, po drugi strani pa zelo hvaležna, ker sedim, ker drugače bi jaz potrebovala ene 10 cm višje pete. V moji družbi je simpatični kralj ljudskih src Werner. Lepo pozdravljen. Dobar dan, lep prisrčno pozdrav vsem gledalcem, gledalkom. Zelo sem vesel in počašen, da sem zopet pri vas v vašem studiju. In ko me čakam, da začneva, da poveva, kaj se je dogajalo v enem letu. Tudi mi, prav pogrešali smo te že. Ampak veš, da te enako. Še nikoli nisem čisto zares sprašala, koliko centimetrov meriš? 1,98 m, ko sem bos. Sem bil kdaj košarkaš, Werner? Ja. Ja, ja. Sem. Igral sem košarko, želel sem biti pomorščak, končal sem pomorsko šolo, nautiko, ne do konca, samo 2 leti. Ampak glasba je premagala in evo me, še vedno pojem 30 let je že od tega, ko sem začel, tako da je kar... Dolga doba. Dolga doba. In ko si ravno omenil 30 let, letos bomo oba praznovala, leto 1991 je za naju zelo, zelo pomembno. Zate, ker si takrat začel glasbeno kariero, zame pa, ker sem se takrat rodila. Tako da, deva z vodo vogla, deva čin, zdravi. Čin, čak. Ma morava, v našem primeru je voda Rogla izjemna, ker je to čin, dobra odlično. Voda za dobre ljudi. Evo, zdaj bo dobro. Kako se spomniš svoje začetka? Odlično. Ko smo ravno pri 30 letnici. Jaz sem zelo mlad začel. Torej, ko sem imel že 17-18 let, so me že opazili določeni kompozitorji bivše Jugoslavije, Đorđe Noković, Ivo Lesić, Teo Trumbić. To so taka močna imena zabavne glasbe. Oni so takrat pisali za Miša Kovača, Nedo Ukraden, za največje zvezde Jugoslavije bivše. In jaz sem tekmoval na enem tekmovanju pevca amaterja, oziroma oče me je prijavil na to tekmovanje in sem zmagal. Pel sem pesem Zbog jedne divne crne žene. In tako se je nekako to vse začelo, ta pot, spoznal sem te ljudi, pomembne ljudi, ki so me povabili na sodelovanje. Moral sem nekako zbrati ta prvi denar, enih 20 000 mark, takrat to je bilo ogromno. Je bilo ogromno, ampak sem imel pa vrata odprta, kaj je zelo pomembno v založbi Jugoton zaradi teh kompozitorjev. In sem celo poletje igral harmoniko, zabaval ljudi, jaz sem končal tudi glasbeno šolo za harmoniko. In sem tudi na terasi igral hotela Esperanto v Selcih, tam, kjer sem rojen. Tako da sem zbiral ta denar, neki so še starši pomagali in tako je v bistvu nekako nastala moja prva plošča, ki je izdana takrat v založbi Jugoton. Samo 2 mlada izvajalca sta dobila možnost, zbrali so Severino in mene. Bravo! Si bil Severino čas spoznati tudi tako pobližje. Ja. Glasbeno, midva so v bistvu čist iste začetke imela. Ona se prvič pojavila na Zagrebškem festivalu, potem na Zlati palmi. Torej, jaz sem tudi vse ta festivale skos. Ona je tudi, mislim, glih izdala prvo ploščo. Ona je nekje 2 leti mlajša od mene, če se ne motim, čeprav to ne bi smel povedati, ne? Ampak drži se fantastično za svoje leta. Tako ona kot ti odlično skrivata svoje leta. Zdaj pa, ja. Ko so ravno pri tem, jaz bom zdaj omenila, se vem, da moški nimate s tem težav, si že Abrahamovec, ampak čudovito izgledaš, ja. Tako te pohvalim, je tako, čeprav imaš ženo zraven, ja, res je, nepojezna. Res je, jaz se ne dam, jaz sem poln optimizma, ne glede na situacijo, ki jo trenutno okoli nas, ampak jaz sem vedno bil zelo pozitiven človek. To ljudje vedo, vsi tisti, ki prihajajo že 20 let na moje velike koncerte po športi dvorana, vedo, da ne glede karkoli, da se dogaja v mojemu življenju, jaz vedno izžarevam pozitivo, jaz verjamem vedno v dobro in nikoli slabo ni premagalo dobro. Torej, treba biti optimist v življenju in to mene tudi drži, skozi vsa leta. Tako da... Tvoje baterije so vedno polne, to sem že želela reči, nikoli se ne izpraznijo. Nikoli. Kako skrbiš za svoje zdravje? To nas zdaj zanima, kako skrbiš za to energije? Pa evo, lahko povem, da tudi biostil zdaj pomaga v vsem tem. Verjetno so me gledalci lahko tudi zasledili na vaši televiziji in moram res priznati, da mi po 50. letu res rabiš te dodatne vitamine, te dodatne prehranske dodatke, kaj ti začnejo boleti kolena, začne slabše, začneš spati.
in tako naprej, ampak to malce dodaš v svoje telo, tako da hvala biostilu, da a ne skrbi, da gre naprej, tako je. Odlično, sem vesela, da si tudi to izpostavil. Ja. Sicer pa bomo torej naredila hitro en povzetek. 30 let svojega delovanja in 20 let si ti neprekinjeno, brez kakšnih medijskih pauz in krav. Zdaj ob 30-letnici, ko bi pa morala biti največja žurka, največji koncert, korona je malce zagodla, tako pa kakšni so plani? Lahko vseeno pričakujemo. Ja, absolutno, absolutno. Jaz sem ob 30-letnici moje glasbene kariere, 20 let koncertnih turnej po Sloveniji, po največjih športnih dvoranah, 20 plošč sem izdal, plih pripravil sem na ploščo tudi za hrvaški trg in se zgodila ta nesrečna korona in seveda moral bi praznovati v Hali Tivoli in v dvorani Tabor v Mariboru, karte so že razprodane v dvorani Tabor, še vedno ljudje čakajo in še vedno se ne damo, prepričan sem, da bomo dočakali spet trenutek, ko se bomo skupaj objemali, prepevali, imeli se lepo in uživali in res proslavili to mojo 30-letnico glasbene karijere, mojih 50 let, 20 let koncertov in 20 CD plošč. Torej tak en velik jubilej, žal smo ga zdaj predstavili dvakrat, evo jaz res... Ja, jaz verjamem, da bomo jeseni že skupaj žural in da se bomo imeli fajn. In peli tudi pesem Nagane me, katera absolutno, boš ti zelo verne. Absolutno, in meni si sojena in tu je moj dom in še je mala opala in vse te največje uspešnice, ki sem jih nekako nanizal skozi mojo glasbeno kariero. Ampak skladba Nagane me je pa zagotovo tista pesem, ki jo vsi prepevamo, ki jo vsi tako zelo, zelo je, to je neverjetno, znamo. Kako je ta pesem ostala v ljudeh. Posnel sem je leta 2008 in še danes je tako močna. Ni veselice, ni žurke. Mladi, stari, srednji, najmlajši žurajo ob pesmi Negane. Verne, ti se pojdi pripravi. Jaz pa našim gledalcem povem, da po tele skladbici poveva nekaj zelo pomembnega. Začel se eno novo podjetniško pot, iz prve roke se imenuje in tudi v tem pogovora. Ni veselice brez gulice, pa ni veselice brez skladbe Negane me. Meni je zadoščal, da vse sem ti verjel, vse sem ti oproščal. A v srcu skriti dvom, več ti ne verjame, več ne pomagajo, ne solze, ne kesanje. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kakor kalem. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plan. Pojdi pred tvojo pas, se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio! Njeno srce v sodi ne verjame, ker z eno roko da, a z drugo ti vzame. Bila si moj ponos,
bila si žarek sonca. Ljubezen mojo si izsrkala do konca. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kakor kamen. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranjen. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Pojdi pred tvojo pa se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, naj enkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, naj enkrat še poljubim te. Adio! Ne gane me, ne gane me, srce je kakor kamen. Pojdi pred moj ponos, ponižam bo in ranim. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio! Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Pojdi pred tvojo pa se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, naj enkrat še poljubim te. Adio! Ne joči se, ne prosi me, naj enkrat še poljubim te. Adio. Tole je bilo izjemno, Werner. Jaz sem kar pela, upam, da se me ni slišalo, ja. Tvoje fušanje. Ne, ne, ne. Werner, prej sem že omenila, nova podjetniška pot, to zdaj ne pomeni, da bo mikrofon šel takole na stran, ne, nikako. Ampak osporedno še ena zelo dobra poslovna ideja, o čem govorim. Tako je, evo, jaz sem nekako dočakal teh 50 let in nisem še za staro šaro. A ne? Jaz imam ogromno energije in sem si rekel, glej, trenutno ne morem nastopati, ne morem delati moje velike koncerte. Je to moja duševna hrana, zelo mi manjka, moram priznati, ampak sem rekel, glej, jaz se z vsakim izzivom spopadam. Sem takšen človek, vedno grem naprej in upam se iti naprej, ne glede, da imam 50 let in sem zelo vesel bil, ko so me začela kontaktirati podjetja, različna podjetja, Meditera, Biostil, tako naprej, taka podjetja, ki so mi nekako dala možnost, da začnem razvijati tisto, kar sem v bistvu res razvijal skozi celo kariero, ta kreativni marketing, ki mene osebno zelo zanima. In sem seveda to sprejel z objemnimi rokami. In ampak si bil pa izbirčen. Ti si želel izbrati samo najboljše, se prav, ponudilo več, tudi to lahko. Absolutno, ker sem takšen človek in vse povem iz prve roke. Uh-huh. Zaradi tega se tudi imenuje moja interneta stran in portal in page iz prve roke, ker sem direktno iskren človek in ljudje me takega poznajo. Ne, nisem človek, ki bom nekaj skrival, ki ne bo, pač povem tako, kot je, to me večkrat v življenju teplo, ampak v tem primeru je pa to super. To je Bogom dano in sem zelo vesel zaradi tega, ker mi ljudje verjamejo, ljudje mi zaupajo, ker vedo, da verne pač blekne pove tisto, kar je. Bravo. In tukaj zdaj obstaja nova spletna stran, torej www.trikatvojneve, pika iz prve roke, okay, pika si. Tako in je. Na tej spletni strani kaj lahko vidim? Jaz sem se odločil nekako, da združim različna podjetja, kvalitetna podjetja s kvalitetnimi proizvodi ali uslugami, z seveda potrošniki oziroma z mojimi sledilci, ki jih je zdaj skoraj že 200 tisoč na vseh internetnih straneh, Facebook straneh, ki jih imam, privatnih Facebook profilov. In odločil sem se, da nekako, da se igramo, da na en drugačen kreativni način zvemo o določenih podjetjih, zvemo o njihovih proizvodih, ne tako hladno, kot so na to ljudje ponavadi navajeni, ampak na en drugačen način, na bolj topli način, bolj prijazen, pristni način, iskren način. Mm-hmm. Tako da v bistvu najprej potestiram določen proizvod, vidim, kako na meni deluje, povem iskreno, kako deluje. Eni proizvodi, ena olja so mogoče zelo fajna, ena so zelo slabega okusa, ampak so zdravilna. Pa vse to tudi povem, da ljudje vedo in da jim približam vsak proizvod, da se s njim spoznajo.
Torej, tisto, kar Werner pove iz prve roke, tisto zagotovo drži. Tisto zagotovo drži. To nič ne smete dvomiti v to. Jaz lahko dvomim, jaz tudi uživam izdelke Bio Stil, sicer sem jih uživala že pred tabo, ne? Ampak dobro, zdaj jim še bolj zaupam. Ne? Če res. Werner potrdil, potem bo zagotovo res. Meni res pomagajo, kot sem prej omenil. Teh vitaminov, evo, jaz sem ene vitamine odpeljal mami na Hrvaško in sva probala in starejši ljudje nekako težko jih prepričati, ker itak pije ogromno tablet za srce, za ožilje, za maščobo, za sladkor, za, a ne, in potem, če bi mami rekel, mami, daj še te vitamine, bi rekla, o boh ne, daj dosti, nije noče več tega. Ampak Biostil je pa naredil fantastično zadevo, da je nekako združil vse te vitamine v en kot šnopček, a ne, ta je štamprle, tako, ki ga nekako zdaj in mami in ati spije ta vsako jutro. Bravo. Tako da, ista, in res mata več energije in se super počuti ta in to je meni odlično, to je ta najboljši. Pa še dobro delo si upravil, si poskrbil. Točno tako, točno tako. Da ne bodo zdaj gledalci rekli, pa ta dva imate danes svet narave ali pa ta dopovdena v ulici, ki predstavljamo dobro glasbo. Werner, torej, tvoj novi portal iz prve roke, gledalci lahko greste na www.izprveroke.si, si tam pogledate, kaj Werner predstavlja, kaj vam ima zapovedati, kaj vam ima zaponuditi in kaj predstavlja. Zelo ažuren se torej tudi na socialnih omrežjih. Kaj tako. Pa glede glasbe? Jaz vem, da ti se letos odpravljaš tudi na en festival, še to drži? Tako je, internetni festival. Tako jaz sem se že lani moral pojaviti na vseh festivalih. V planu je bil radijski festival na Hrvaškem, splitski festival, veliko festivalov na Hrvaškem in žal zaradi situacije vse to nekako odpadlo in sem se letos odločil, so me povabili iz Zagreba, so me poklicali Toni Eterović, če bi zapel en duet z eno operno pevko in sem se odločil, da ja. Tako to bo v bistvu internetni festival in bodo lahko vsi spremljali, cel svet, ta internetni festival. Ko mi čakam, da to začne, potem bomo pa verjetno, če bo jo časi boljši, če bomo lahko delali večje dvorane, tudi predstavljali te pesmi po dvoranah, ampak po moje ne v Sloveniji, ampak na Hrvaškem. Tako da Werner nič ne počiva, kljub tem, absolutno rekli, malce čudnim časom, v katerih smo se našli. Ja. Pripravljaš morda še kakšno novo skladbico, pred časom si posnel tudi duet. Naredil sem duet z Ruskotom, Druže moj, ki je super sprejet. Jaz imam tudi že nekaj pesmi posnetih, tudi za mojo novo ploščo, ki jo izdajam na Hrvaškem. Veliko pesmi še sploh ni zagledalo luč sveta, pa so že posnete. Tako da material stoji, vse čaka, ampak čaka boljše čase glede glasbe. Zaradi tega sem tudi šel majce v ta kreativni market, ki sem ga počel skozi celo življenje in sem si rekel, glej, če sem lahko prodal milijon plošč, pol milijona vstopnic, zakaj ne bi zdaj določenim podjetjem pomagal, da tudi oni prodajo milijon izdelkov in na ta način v bistvu združili moči in spet delal eno lepo, pozitivno stvar, predvsem pri družinskih podjetjih, ki jih je veliko v Sloveniji, oni živijo za svoje podjetje, oni živijo svoje sanje. Torej, on s tem tudi podpiram ne samo posel, ampak tudi ljubezen. Tako da sem, evo, zelo vesel, da sem tudi nekako zajadral v te poslovne vode, a vseeno sem obdržal to glasbo, ki bo me seveda spremljala skozi celo življenje, ker jaz osebno mislim, da bom prepeval, dokler bom lahko, a ne. Spremljala te bo vse življenje tudi tvoja žena Andreja, ki je močno vpeta v to poslovno zgodbo in pa tudi tvoja hčerkica. Tako je, tako je. Je Andreja tista, ki bom rekla tudi kot ena tvoja muza za ustvarjanje teh izvrstnih pesmi in seveda zdaj boš verjetno kakšno lepo besedo namenil tudi nje, ker ste zelo povezana, kar se tiče novega projekta. Absolutno. Andreja živi že dolga, dolga leta za me, za mojo kariero, za mojo glasbo. Andreja je pustila svoj poklic frizerstva, da bi podprla mene, podprla mojo kariero, organizirala je koncerte skupaj z mano, piše tudi tekste za moje pesmi, ki jih jaz komponiram.
Tako da ona je nekako pustila vse in posvetila se meni. To redko kdo doživi v tem življenju. Vse to zaradi, predvsem zaradi ljubezni, zaradi tega, ker se zelo dobro razumeva. 24 ur na dan sva skupaj, evo že 25 let. Tako da Merdan, to... Kako je potem to vračaš? Jo masiraš, jo kuhaš, jo voziš na zmenke? To zdaj želim zvedati, da potem mojega doma zmasiram. Rečem, glej, ja, Merdan, pa to dela. V teh časih težko vračamo, a ne? Zato, ker smo vsi malo tako nervozni zaradi situacije, ki se dogaja. Imaš v planu eno, pa se spet nekaj spremeni, pa spet ne moreš to delati. Ampak drugače, zelo rad presenetim Andrejo s kakšnim potovanjem, s kakšnimi toplicami, da se malo sprostimo, da zbeživa majce od tega sveta, da imava res čas samo en za drugega. To nam zdaj zelo manjka, ker zdaj 2 leti nisva bila na Maldivih, tudi stokrat ne bova šla. To je tudi fotografija iz Maldivov, ki smo jo videli na ekranu, morda še enkrat pokaže. Tako, tam uživamo 100 na uro, tam se izklopimo in tam nisem Werner, tam sem en tako opičeni Joža, ki gre bos v belih kupalkah in čisto vse mu je ravno za vse. In potem te slikajo Werner in ti pristaneš v novi ja, potem pa pridem nazaj vas in vidim, kaj se je zgodilo, ali tam pa o tem nič ne vem, tam je pa fantastično. Werner, daj pohvalim še tvoj izgled, ne samo tako. Hvala lepa, to je bolj poslovno izgled zdaj. Tako, zdaj, bolj poslovno izgled, ker moram priznati tudi po oddaji grem tudi naprej na sestanke, tako da evo me zdaj sem bojem majce drugače. A tudi za to poskrbi Andreja? Ja, Andreja tudi, pa tudi eno podjetje, tako da sem zelo... Vedno šik, tako je. Vedno sem bil vse to sodik s enemu uspešnemu podjetniku, podjetju in moramo misliti pač na vse te stvari. Ljudje to spoštujejo, ker če delaš na sebi, torej pomeni, da boš tudi pomagal in delal na drugim in da boš jim v najboljši moči dal najboljše na svete, kako in kaj. Iskrene čestitke še enkrat, Werner, torej ob tej poslovni poti, ki jo začenjaš lepa, iz prve roke. S katero skladbico naš boš takole osvojil za zadnjo danes? Žal, čeprav mi bi tukaj imeli kren koncert. Lahko bi kar veliko govoril še naprej. Tam nekje, ki oči se ne bo, je nekdo, ki tebi sodil bo. Torej, vsi bodite pridni, pazite, kaj delate, širite ljubezen, dobre stvari. Kaj ti, nekje je nekdo, ki vam bo enkrat sodil. Torej, bodite previdni, delajte dobro in ljubite in širite ljubezen. Tako lepo si povedal, da bom s to mislijo zaključila. Jaz ti dam prostor tukaj na našem, bomo rekli, improviziranem odru. Vi, dragi gledalci in drage gledalke, pa seveda ostanite v naši družbi. Mi se še ne poslavljamo o tem trenutku, pa torej na odru Werner za skladbico Tam nekje. Ko solza se rojiva, sreča drema, na mesto tebe žalost ne objema. A tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, tebi sodil bo. Vem tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, ki tebi sodil bo. Duša je izdana, leča v srcu pečerana krvaveča. A tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, ki tebi sodil bo.
ne moram biti noćan. Sve dokle bolečino ne izjođa. A tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, ki tebi vsodil bo. Sodi